Letošnji načrtovani 58. mednarodno kmetijsko-živilski sejem Agra 2020 je odpovedan in z njim povezane strokovne, gospodarske in družabne prireditve. Sejmišče v Gornji Radgoni sameva. Kljub izrednim naporom vodstva Pomurskega sejma, da bi zvestim razstavljavcem in obiskovalcem omogočilo pregled novosti in nove trende ne samo v kmetijstvu in za podeželje, ampak tudi usmeritve slovenskega kmetijstva ter gospodarstva za prihodnost. Janez Rjavec, predsednik uprave Pomurskega sejma, je pojasnil nastalo situacijo. Na Pomurskem sejmu smo v letu 2020 imeli zelo optimističen program sejmo in prireditev, vendar nam je korona kriza ali koronavirus pravzaprav onemogočil celoten program, tako sejmo kot seveda tudi drugih prireditev. Tako da smo ostali tako rekoč na suhem. No, mi smo vse do zadnjega računali vsaj, da bomo lahko izvedli sejem Agra v mesecu avgustu. Nekaj časa smo celo razmišljali, da bi ga prestavili na september, vendar to ne bi spremenilo dejstva. Mi smo kljub temu morali prireditve odpovedati, kajti ukrepi, ki so bili v veljavi in so še danes, so takšni, da sejemske dejavnosti enostavno ne omogočajo. Na Pomurskem sejmu so iskali takšne in drugačne rešitve, kako vse delno nadomestiti tradicionalno sejemsko dogajanje in odločili so se za tako imenovano spletno agro. V zadnjem hipu smo se zatekli k spletni agri. To je neka začasna rešitev, ki bo verjetno tudi v prihodnjih letih pomagala sicer pri trženju sejma, vendar pa je to nekaj podobnega, kot če imate trgovino, pa lahko namesto, da bi šli v njo kupovati, gledate samo izložbo. Torej, spletna agra ponuja razstavljavcem in inštitucijam seveda predstavitev novosti in trendov, ki so tako v kmetijstvu kot agroživilstvu in seveda tudi tistega, kar potrebujemo v vsakdanjem življenju. Na drugi strani pa omogoča obiskovalcem, ne potencialnim obiskovalcem sejma, nekako varen stik z sejemsko ponudbo. Kljub temu, da se letošnji sejem Agra seli na splet in bo kot takšen potekal od letošnjega 7. septembra in do 7. marca prihodnje leto, pa se kot pravi sejmari organizatorji niso mogli odreči nekaterim zanimivim razstavam in dogodkom v živo. Ne glede na nastalo situacijo, bo živahno tudi na sejmišču Pomurskega sejma od 25. do 27. septembra, ko bo na tem prizorišču potekal festival dogodivščin. Janez Rjavec. Mi smo zaradi velike odgovornosti do sveda do kmetijstva in agroživilstva, ki ga pravzaprav vsakoletno predstavljamo, smo tudi pripravljali številne recimo dogodke, kot so recimo vzorčni nasadi. In te vzorčne nasade je pripravljala ekipa oziroma več ekip pravzaprav preko celega leta. In seveda nismo želeli, da to ostane neopaženo, zato smo se kljub temu odločili, da iz spoštovanja do teh, ki so pripravljali te vzorčne nasade, seveda organiziramo nekako dneve odprtih vrat, imenovali smo festival dogodkov. Temu festivalu smo pridali še nekaj zanimivosti in sicer bo od 25. do 27. septembra, torej 3 dni, odprt tudi 3 art muzejom, kjer bodo zanimive situacije, kjer bodo se lahko ljudje slikali ob zanimivih zgodbah. Potem bomo naredili kmečko tržnico, povabili smo mlade kmete, ki bodo te 3 dni ponujali izdelke, domače izdelke. Potem bo 3 dni tudi ob večerih auto in kino. In pa možnost bo tudi za mlade, da bodo postavili bomo nekaj igral, kjer bodo lahko otroci se igrali in pa jahali ponije in pripravili pa smo tudi razstavo malih živali. K
temu bo Pomurski sejem 25. septembra gostil srečanje ob 51. dnevu Avstrijske Štajerske s povezovanjem predstavnikov regij Slovenske Gorice in jugovzhodna Avstrijska Štajerska, slikarsko razstavo in čezmejnim kolesarjenjem. Posebno pozornost so namenili udeležencem mednarodnih ocenjevanj mesnih, mlečnih izdelkov, brezalkoholnih pijač, vin, medenih pijač, medu in embalaže. Ustrezno rezultatom ocenjevanj bodo podelili tudi priznanja kakovosti pod okriljem sejem Agra 2020. Ja, zanimivo je bilo letos prav to področje ocenjevanj, namreč interes za ocenjevanje pravzaprav na vseh nivojih je bil letos izredno velik, predvsem na področju mesa in mesnih izdelkov in tudi mlečnih izdelkov, pa tudi na področju ocenjevanja vina. Bali smo se, da bo ta kriza povzročila seveda tudi tukaj zelo velik upad, ampak zgodilo se je ravno obratno. In to pripisujemo temu, da ima to ocenjevanje v Gornji Radgoni res velik ugled. In podjetja, ki sodelujejo na tem ocenjevanju, seveda računajo, da bi lahko medalje in priznanja iz tega ocenjevanja bil dober pripomoček pri promociji njihovih izdelkov. No, samo podelitev bomo izvedli na različne načine, torej nekaj podelitev, da ne naštevam, bomo izvedli tukaj na sejmu v manjših skupinah, nekaj pa bomo podelili tudi na terenu, recimo vina bomo šli po posameznih regijah in bomo podeljevali medalje po posameznih regijah. Vodstvo Pomurskega sejma je v skrbi za zdravje razstavljavcev in obiskovalcem letos odpovedalo vse sejme v klasični obliki. Vendar že razmišlja o načrtih za prihodnje leto, tudi o 21. avgustu, ko naj bi odprl vrata sejem Agra 2021. Kar nam je razkril Janez Erjavec, predsednik uprave Pomurskega sejma. Tudi mi bomo pravzaprav zelo hitro začeli pripravljati že Agro 2021 in pa seveda tudi sejem lov, ki bi naj bil že spomladi. Seveda pa smo za leto 2021 predstavili tudi sejem Sobra, tako da bo v septembru tudi na programu razširjena oblika sejma Sobra. Tako da jaz upam, da bomo naslednje leto vsi zdravi in da bo spet vse tako normalno, da bomo lahko delali prireditve, kajti to je tudi pogoj, da v nekem smislu preživimo. Na Pomurskem sejmu smo preživeli v tej 58-letni zgodovini že veliko kriz. Vedno smo našli nek pametno rešitev, nek izhod iz krize. Tudi tokrat upamo, kajti zavedamo se, da krizo lahko preživimo samo na dva načina, da zategnemo pasove in zavihamo rokave.